Namen našega današnjega obiska je bil namreč v tem, da vidimo, kako deluje enota v sedanjih razmerah. Več razlogov je biti prav zdaj na obisku pri tej enoti. Namreč po eni strani nas zanima, kako uspeva opravljati eno od svojih nujnih obveznih nalog, ki je, da je 24 ur na dan na razpolago za morebitne nesreče na morju in druge potrebe iskanja pogrešanih in drugih dogodkov, nepričakovanih dogodkov na morju. Namreč naša ladja ima to funkcijo, da skupaj z vsemi ostalimi službami na morju tu skrbi za varnost in dobro počutje vseh gostov, ki so te dni na naši obali in seveda tudi vseh ljudi, ki prebivajo ob slovenski obali. Glede na to, da imamo drastično zmanjšan proračun, je bilo zame pomembno tudi videti, kako danes uspeva živeti in delovati ta enota, upoštevaje dejstvo, da ima obvezne naloge, in kako vidi svojo prihodnost, kakšne načrte ima, oziroma kako bo svoje načrte prilagodila dejstvom, da imamo omejena sredstva za letošnje leto in pričakujemo, da bo kriza tudi v prihodnosti. No, ta naša enota tu tudi izjemno dobro sodeluje z različnimi lokalnimi dejavniki, tako šolskimi kot občinskimi lokalnimi strukturami, kot tudi z različnimi službami, ki na tem območju skrbijo za nadzor nad morjem. Tako da tudi ta dejavnost nas je zanimala, predvsem seveda uspešnost sodelovanja, kajti način, kako te službe koordinirajo svoje delo, je pravzaprav osnova za nadzor nad celotnim morjem, ki pripada Sloveniji, hkrati pa je neke vrste zametek tistega, kar mi včasih poimenujemo obalna straža, pa je pravzaprav ne potrebujemo zaradi tega, ali ne bi je potrebovali, če bi vse te službe bile sposobne vse svoje dejavnosti koordinirati na ustrezen način. Za nas, zame osebno, je tu zelo pomembno opazovati oziroma videti, kako se enota pripravlja na novo zmogljivost, ki bo prišla v prihodnjih letih v enoto, in sicer nova večnamenska ladja, ki bo imela tako vojaške zmogljivosti kot tudi zaščitno-reševalne zmogljivosti. In prav ta spoj enega in drugega načina obnašanja in seveda tudi usposabljanje za eno in drugo nalogo je tisto, kar moramo začeti planirati že danes, čeprav bo ladja prišla mogoče šele čez leto ali več.